Kakšno je vaše mnenje o meditaciji? Pogojno je koristna. Ok. Please explain yourself. Odvisno na kak način jo izvajate. Ne? Zdaj, meditacija v preteklosti je bila dejansko nujno potrebna, zato ker so bili ljudje toliko v stiku z realnostjo, da so rabili od nje odmik in so šli v meditacijo. Danes smo pa se postavili že v bistvu skoraj v nasprotno stran, da smo toliko malo v stiku s telesom, pa z realnostjo, da je meditacija pa pri takih osebah dostikrat pripelje v napačno stanje, oziroma zelo velikokrat imam stranke, ki mislijo, da imajo zelo umirjen dejansko, ko pa se poglobimo v telo, pa vidijo, da imajo v telesu potlačenega ogromno ali smrtnega strahu ali pa morilskega besa. In potem hočejo skozi meditacijo se distancirati od teh stvari, ki jih imajo v telesu, in v takem primeru meditacija dolgoročno pele v škodljivo. Dejansko pride do tega, da človek ustvari neko čisto svojo verzijo realnosti, v kateri je prepričan, da je realna in edina njegova realna, vse ostale so pa nerealne. Sam to pa jasno je iluzija se pa dolgoročno vedno konča z depresijo. In to lahko tudi redno vidite, da ljudje, ki, bomo rekli, preveč meditirajo, se zadeva zaključi z depresijo, in to je zelo huda stvar. To je z vidika tega, ne? Ker v preteklosti pa, ko so ljudje mogli imeti zavest v sedanjosti večino časa, so bili od te sedanjosti že utrujeni in so rabili neko, tudi izboljšal se je nadzor nad sedanjostjo, če so šli v meditacijo, ne? Samo to je bilo takrat. Danes je pa ta način življenja, pa koliko odstotkov časa imate vi zavest v sedanjosti dejansko, koliko je pa v prihodnosti ali pa v preteklosti, je to, če bi primerjali 500 let nazaj ali pa danes, je se čist obrnilo na drugo stran, kar pomeni, da je tudi pristopi, ki so se v času uporabljali in so bili izjemno učinkoviti, so tudi prestali test časa, danes sploh niso nujno več tako koristni, ker se v bistvu izvajajo z ljudmi, ki imajo v sebi stanje senzorno-motorne amnezije, ki ga v preteklosti skoraj ni bilo, oziroma je bil mogoče prisoten samo pri tistih na 0,5% ljudi, ki so bili na, recimo, položajih, ki so mogli delati multitasking že takrat, kot kak faraon ali pa kaki tak tip, ne, ljudi. Ker če pa tega ni, ne, pa prije pa do problema. In v takem primeru meditacija ljudem dostikrat omogoča, da si za neki let še kupijo ločenost od svoje preteklosti, ki jo imajo v telesu, tako da vadijo ločevanje od svojih telesnih občutkov. Čeprav jasno imate v meditaciji veliko različnih vrst, tako da se lahko lotevate, kakor se pač želite. Dosti strank mi je reklo, da IQ kot tak, če ga delaš, je neke vrste dinamična meditacija, kjer se pa ne poskušaš razmišljati o ničemer, da narediš prazno glavo, ampak v bistvu so svojo pozornost, zavestno pozornost, ki jo imaš, usmeriš v telo in jo spremeniš iz pozornosti v telesno pozornost. In s tem pol opaziš, kaj vse v telesu se zgodi mimo tvoje volje, kar pa, če nimaš primerne razlage, ljudem večinoma povzroči problem, ker se nočejo razumeti, kaj se dogaja v telesu, zakaj, ko on želi, ne vem, napeti lev pas, da bi levo stran medenice približal levi rami, zakaj napne tudi celo levo nogo, čeprav točno ve, da leva noga ni lev pas. Ali pa, danes zjutraj sem vodil jutranjo vadbo, pa je en kup ljudi rekli, da so, ko sem jim rekel, da ne napnejo lev pas, da so zategnili vrat. In to konkretno. In tega nikoli ne bi opazili, če jim ne bi to povedal, ne. In pa so začeli pa razmišljati, zakaj imajo v centralnem živčnem sistemu tak pogojen odziv, da ko
zavestno želijo dvigniti tonus mišic, ki povezujejo bok medenice pa 12. rebro, ne. Zakaj napne njihov živčen sistem še vrat na obeh straneh, ne. In razlog za to je lahko tak banalen kot to, da ga pač oče s pasom na mahu, ko je bil star, 8-9 let, zaradi neke bedarije, da ga je s pasom orang nažgal. In zdaj, če je oče bil desničar, je tolkel po levi strani otroka, ne, ki je bil pred njim, in ko te pas parkrat užge tukaj okrog poriti pa pod ledvico dol, se ta del zelo zategne in da ne tuleš od bolečine, ki pa fotra še bolj razpizdaš, zategneš še vrat pa čeljust. Zdaj, če se je to ponavljalo dlje časa, se je v podzavesti formiral pogojni odziv, da ko napneš mišice levo spodaj, da se ti avtomatsko zategne še vrat, ne? Ker osnovno pravilo nevronske mreže v možganih je, da pač nevroni, ki se skupaj prižigajo, se skupaj povežejo. Tako da, to je spet optimizacija. Sam problem optimizacije pa je, da jo je treba konstantno updatati. Tako kot sem prepričan, da redno updataš svoj telefon, da daš najnovejšo verzijo, tako bi mogla updatati tudi podzavest, ne? Sem zato rabiš pa časa pa danes ni, ne? In pol je podzavest vedno bolj ločena od realnosti in to poskušamo handlati z povečano močjo zavesti, pa nam pa zmanjkuje časa za urediti še spodnje sisteme, od katerih smo pa v bistvu najbolj odvisni, ker cirka 90% vseh dejanj, ki jih naredimo, gibov, ki jih čez dan naredimo, je vodenih iz podzavesti, ne. Zdaj, če ta del nimamo updatan, pa ne moramo jamrati, da je življenje drugačno, kot bi si želeli, ne. Oziroma, zakaj za določene stvari uporabimo ogromno količino energije, čisto nelogično. Nekaj druga, ki treba, pa recimo, imam stranke, ki ogromen truda vložijo, da pridejo do denarja, potem pa z lahkoto denar zgubijo. Nimajo enakih meril za eno in drugo. Ali pa obratno, eni imajo pa ful težko zgubijo denar, sem ga tudi težko dobijo. Mislim, ne. Niso pretočni. Ni jim problem denar obdržati, se pravi, so zelo šparovni, varčnost jim je normalna, ko pa hoče denar zaslužiti, je pa to mu izjemno težko. Čeprav po logiki vsestranskosti gibanja človeka bi moralo biti oboje podobno, ne. Samo ene stvari se nikakor ne more navaditi, druge stvari se mu pa popolnoma naravne in to je ta selektivnost gibanja in pri takem človeku vedno najdeš pol, da ima določene dele telesa kronično zakrčene in ko mu rečeš, ne vem, levo nogo obrne v desno, pa ne pa desno nogo obrne v levo, bo če bo pozoren opazil, da levo nogo veliko lažje obrne v desno, kot pa desno nogo v levo. In taki disbalansi pol vplivajo na njegov odnos, recimo tudi do denarja. Sicer ni tako simpel, kot zdaj slišati, ampak je vedno povezano, da nekdo, ki ima različen odnos do nasprotij, je vedno tudi v telesu ima tako težavo. In pa če na telesnem nivoju to težavo zmanjšaš, mu omogoči s tem, da zmanjša tudi tako isto nerazmerje izven v vsakdanjem življenju.